V Trebanjski galeriji likovnih samorastnikov imajo že od maja na ogled razstavo likovnih del Viktorja Madžarja, ki je del svojega življenja preživel v neposredni bližini na Čatežu. Tokrat pa je bil na vrsti pogovor z njegovo hčerko Viktorijo, ki je predstavila njegova dela in življenjsko pot. Izbor del se mi zdi, da simbolizira celotno njegovo delo, življenjsko, ne? Iz vključno četrtim obdobjem, ki si ga je pripravljal, pač zaradi prehitro smrti ni mogel upeljati to četrto obdobje. Zaradi tega, da predstavimo en poseben pogled na slikarstvo Viktorja Madžarja, ker ne samo, da je on poseben slikar, tudi njegova hčerka se je z njim veliko pogovarjala in tako ima čisto neko svoje videnje očetovega slikarstva, očetovega dela. Viktor Madžar se je sicer rodil leta 1934 v Motniku pri Kamniku, leta 1963 pa se je ženo Francko in hčerkama Viktorijo in Silvo preselil na Čatež. Kasneje so se preselili v Grosuplje, kjer je leta 1980 tudi umrl. Mislim, da bom celotno življenje v nekem sklopu naše selitve in s tem vpliv teh selitev našega življenja na njegove slikarsko fazo, zeleno, rdečo, modro obdobje, ne? Ker se sklapi z našim življenjem. Sicer pa je na Čatežu vodil tudi podružnično šolo. Njegove očetovanje se spominjam skoraj vse, ker je bilo lepo otroštvo in to ti stane zavedno v spominu. Kakšen je bil kot učitelj? Nežen, kakor je bilo nežen njegova duša. Bil je eden prvih predstavnikov tako imenovane naivne umetnosti pri nas in se je udeležil tudi taborov, ki jih vsako leto prirejajo v Trebnjem. Tako je v prvih letih je sodeloval na taboru. Bil je tudi na začetku dejaven član organizacijskega odbora, pomagal pri pripravljanju. Konec koncev je bil on učitelj in vodja podružnice na Čateški osnovni šoli, tako da je tudi v tem pogledu prispeval in plival na kulturno življenje na Čatežu in tudi v Trebnjem. Največ o njem pa še vedno povedo njegova dela, ki so tokrat razstavljena v galeriji. Zeleno obdobje, mislim pa, da Petelin. Nostalgija v zelenem obdobju za njegovim otroštvom, je imel nesrečno otroštvo, potem želje, misli, rekel je, ljudje s svojimi mislimi letamo. Ne? Zato njegove podobe letečega človeka. Na kratko bi lahko njegovo delo predstavili kot slikanje kmečkega življenja z nekim globim simboličnim pomenom. Že same barve, ki jih on v slikarstvu uporablja, se skrčijo na tri barve. Torej najprej zeleno obdobje, potem rdeče in potem modro obdobje. Samo na koncu življenja se za nekaj kratkih mesecev začne slikati popolnoma drugače, začne raziskovati nov pristop. Ampak večino njegovega slikarskega opusa lahko skrčimo na te tri barve. Tri življenjska obdobja Viktorja Madžarja v treh barvah torej. In se lahko vprašamo, kaj te tri barve njemu pomenijo. Mogoče mu zelena pomeni svežino, brstenje, pomlad. To barvo je največ uporabljal na Čatežu, torej je opazoval okolje na Čatežu, gozdove, zelene, brsteče, dejavnosti kmetov in to tudi slikal. Potem je te motive kmečke prevlekel z žarečo rdečo barvo in jim s tem dodal nek mogoče drugačen pomen, mogoče včasih celo malo grozeč. Avtor razstave Viktor Madžar slikarstvo je Aleksander Basin, ki je za predstavitev zbral 78 slik in risb. Vključil je dela, nastala na Čatežu in kasnejša nastala v Grosupljem. Medtem ko modra barva prinese neko pomirjenost, mogoče tudi bolj vesel odnos do življenja, njegove osebe se namreč obrnejo bolj proti gledalcu. V modrem, v zelenem in rdečem obdobju so obrnjene osebe stran. Gledajo stran, medtem ko v modrem obdobju se obrnejo ponovno k opazovalcu in nam tudi postanejo bolj prijazne. Koliko pa je zanimanja za razstavo? Je zanimanje seveda tudi povezano s tem, da je on bival na Čatežu kar nekaj let. Ljudje se ga spomnijo se njegove družine, tako da seveda je dobro sprejeta.
Razstava slikarstva Viktorja Madžarja bo na ogled do 21. oktobra.